da je v tej reki nekoč živel zelo poseben mož, skrivnosten mož, povodni mož. Jaz na svoje zgodbe s tem gospodom ne bom govorila. Lahko vam pa povem zgodbo o drobnem majhnem dečku. O mojem dečku. O dečku Binetu. Ampak reka je bila previsoka. Odnesla ga je. Bine je začel kričati in mahati z rokami. Kričal je tako močno, da ga je slišal sam povodni mož. In še dobro, da ga je slišal. Saj, ko je ta prišel do dečka Bineta, ga je našel že spečega. Ko se je Bine prebudil in ponovno pogledal okoli sebe in videl, da leži na srebrni postelji sredi srebrne sobe, je bil ponovno presenečen. Segel je po srebrnih igračah okoli sebe, začel z njimi igrati. Malo se je spomnil na svoja bratca in sestrico, s katerima se je igral doma. In bil žalosten. Mislim je, da hrani v svojem čudovitem kraljestvu na dnu te skrivnostne reke res največja bogatstva tega sveta. Potem, po tej izkušnji z Binetom, pa je videl, da imamo ljudje večje dragocenosti, da imamo družino, starše, sestre in brate. In tako se je povodni mož odločil, da bo preiskal vsak še najbolj skrit kotiček svojega prekrasnega kraljestva, če so morda prav tam, ne skrivajo dragocenosti, za katere do zdaj ni vedel, da obstajajo. Za vile. Pa ste že videli kdaj kakšno vilo? Vila sem jaz. Poglejte me. Jaz sem dobra vila. Ne verjamete? Ja, jaz sem dobra vila. Marinci se v jami imenitno godilo. Vse dni je jedla in pila, kolikor se je zahotela in poslušala je počudovito vilinsko glasbo. Marinca ni bila srečna. Most, podri se in vrzi tatico v jarek. A most se ni premaknil in je odgovoril. Ne morem. Ves razbit sem bil in deklica me je popravila.
starka ni mogla več naprej in Marinca bila rešena. Veste, vile živijo med nami in lahko jih vidite prav vsak dan. Le oči morate imeti odprte.